Vaša naloga je, da se možganček sprehodi po najkrajši poti, le po poljih, katerih vrednost je enaka številu 1 in 1 polovica. Začnimo! Seveda ostala tekmovalca lahko pomagata. Ni kapetan samo, stiste skupaj. Bodite pa seveda pozorni, da ne pomagate tudi nasprotnikom. 10-15. 5 sekund. Ena in ena polovica. Ne, 80%, 80%. Ena pa ena polovica. Čas se je iztekal, kar ste napisali. Ste napisali Gandalf. Ja, seveda. Števila lahko predstavimo na različne načine. Z besedo, z ulomkom, decimalnim številom. Tako velja enakost. Ena in ena polovica je enako 1,5. Je enako 3 ulomljeno z 2. Je enako 15 ulomljeno z 10. Je enako koren od 1,5 na kvadrat. Ja, in to pomeni, da je osnovna šola Rodica odgovorila pravilno in si prislužila 5 točk. Takole. Ja, jasno pa je, da so tudi vijoličasti pravilno tole zapisali in dobijo magičnih 5 točk. Čestitke obema ekipama.